Konec tedna so v Gorici podelili letošnje Zoisove nagrade in priznanja za dosežke v znanosti. Med prejemniki so bili tudi posoški raziskovalci in z njim povezani projekti. Zoisovo priznanje za dosežke v znanosti je prejel dr. Štefko Miklavič, izredni profesor na oddelku za matematiko Univerze na Primorskem. V prvi vrsti jemljem kot priznanje obema dvema oddelkoma za matematiko na Univerzi na Primorskem, torej oddelku za matematiko na Inštitutu Andrej Marušič in pa oddelku za matematiko na Fakulteti za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije. Priznanje, da je raziskovanje na teh dveh oddelkih dobro, da se tam dobro dela, da je bila ne nazadnje pot, ki je bila začrtana pred dobrimi 5 leti, prava pot in da kaže že zdaj svoje sadove, pa če bi se ob tej priliki tudi vsem kolegicam pa kolegom na teh dveh oddelkih zahvalil za eno enkratno mešanico takega prijetnega, sproščujočega, kreativnega, spodbudnega delovnega okolja. Je pa to seveda tudi priznanje za me, predvsem spodbuda za nadaljno delo. Zoisovo priznanje za pomemben znanstveni dosežek v arheologiji za dvodelno znanstveno monografijo Poznoantična utrjena naselbina Tonovcev grad pri Kobaridu so prejeli Slavko Ciglenečki, Zvezdana Modrijan in Tina Milavec. Goste in nagrajence na prireditvi pozdravil minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport Žiga Turk. Naj poudaril, da so rezultati slovenske znanosti izjemni, kar se kaže tudi v objavah v najboljših revijah. Znanost pa po Turkovem mnenju ne daje rezultatov takoj. Če bi jih, bi nas rast vlagan v znanost v zadnjih letih rešila pred krizo, pa nas ni, je dodal Turk. Meni, da znanost daje rezultate na dolgi rok in še to samo, če je znanju tudi splošno gospodarsko okolje prijazno in naše, je prepričan Turk, ni. Kot je dodal minister, znanstvenika lahko hitro izgubimo, traja pa leta, da ga vzgojimo. Zato Turk opozarja, da je varčevanje nevarno, znanstvene politike v tem času pa zahtevnejše kot v dobrih časih.